da je nekaj, kar se dogovarjajo na republiški ravni, mogoče nekoliko oddaljeno, da imamo specifike, ki so, ki izhajajo iz tega prostora, ki je vpet med dve meji, med mejo s Hrvaško in Italijo, da gravitiramo nekako skupaj in so problemi veliko krat taki, ki jih vsak lahko rešuje po svoje, lahko pa združimo te moči in v nekem skupnem nastopu lahko več tudi glede tega iztržimo. Seveda, tu je pomembno povečanje konkurenčnosti gospodarstva na principih socialno-tržnega gospodarstva in v okviru pravne in socialne države. Torej, izboljšanje, kot sem rekel, socialne varnosti in zmanjšanje raznih socialnih tveganj. Mi nimamo, tudi kot smo kot pobudniki, nismo želeli prejudicirati neko politično regijo. Gre za statistično obalno-kraško regijo, ki nastaja nekako po naravni pot. Kakšna bo neka nova politična regija, o tem bodo seveda odločali politiki. Mi pa tukaj, kot podpisniki, želimo predvsem na tem teritoriju delovati kot tisti, ki smo vsak s svojega področja poklicani za to početi.